prispela je ravno, ko se je popoldne začelo prevešati v večer. Med povzpenjanjem proti vhodu se je spraševala, ali je res pripravljena na to, kar sledi. Dobar dan. Pozdravljeni. Sem prišla prav pri Anban 5 podgan? Ja, ste prišli prav, vendar smo za danes že zaprti. Izziv, izziv! Tu sem zaradi izziva. Pričakujemo gospoda. Gospoda Vikija. To se mi često dogaja. Viktorija, me veseli. Starši, stari starši, sestre, v bistvu vsi razen brata, me kličejo Viki. Prav, ta različica vam bolj pristoji. Počakajte samo trenutek, da pripravimo vse za izziv. Sopodo mize je razmišljala zgolj in samo v brizgancu. Izziv se še pripravlja. S čim vam lahko postrežemo? Beli brizganec. Prosim, hvala. Izvrstna debina. Izbenec. Najprej pa še naša hišna pijača od prenošnice. Ta brizganec. To pa še malo čarovnije. Tudi okus ne prekaša izgleda. Je pa to najpikantnejša pica, kar obstaja. Pozorno je prisluhnila v štirju, ko ji je pojasneval dolgočasna pravila. Imate 60 minut časa. Ste pripravljeni? Vaš čas bomo tukaj za nadzor. Vaš čas prične teči zdaj. In tam je z oštirjem izminjala nekaj besed. Vstrajno je usta tlačila pekoče kose. Kljub temu, da jezika ni več čutila, je bila prepričana, da ta izziv ni nemogoč. En beli brizganec. Prosim in hvala.
Pa, kako prasička sem. Ja, pa še popacali ste se. Osebje, en aplavz. Čestitke. Čakajoče svojo nagrado je zmagoslavno in brezskrbno, s hladnim brizgancem v roki uživala v svojem uspehu. Od nekdaj je vedela, da se vztrajnost izplača. Pa še nagrado.